Prisrčno pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Upam, da ste dobro, srčno upam, da ste zdravi in da vas nove okoliščine, v katerih smo se znašli, niso pahnile v slabo voljo. In če vam bomo dan vsaj do neke mere skupaj z nogometaši polepšali tudi mi tukaj v Domžalah, bomo še toliko bolj veseli. Seveda pa bo podal Bobičanec. Vse standardne situacije pri Muri. Naloga za Bobičanca, prva priložnost. Poglejmo sedaj njegovo podajo v kazenski prostor na bližnjo vratnico. Gneča sedaj pred vrati Mure. Še vedno je nevarno, priložnost za domače, ni zaključnega strela, pa sedaj z razdalje in odlično na koncu Obradović. Klin je ukradel žogo na sredini, Kolobarić je v akciji, padel je sedaj Kolobarić in Borošak je zapiskal prosti strel. Pa še rdeči karton za Gorenca, ki ne bi smel prejeti niti rumenega, pa je dobil kar direkten rdeči karton. Ni več tako hiter, kot je bil pred časom Senja Tibričić, to bi moral vzeti v zakup. Zdaj gredo igralci Mure v protinapad, to da Domžalčani so se vrnili pa vrtane. To je sedaj priložnost za goste. In žoga ni v mreži, zunanji del mreže je zadel Horvat. Takšna priložnost. Kovtar, Bobičanec, Bobičanec pogleduje proti vratom, Kovs sedaj pri žogi. Spet je dobro Kusmani tukaj. Šenkrat Bobičanec, levico Bobičanec in Sorčan na mestu. Ja, bilo je že prej zelo nevarno, dobro je Kusmani spet. Je morda še dovolj časa za en pravi poskus ali enih ali drugih, da se rezultat v tem prvem polčasu spremeni. Sikošek prihaja v kazenski prostor, Sikošek pred vrata in Obradović je rešil Muro. Tem nov napad, Domžal, spet je vroče pred vrati Mure in žoga v mreži. Žoga je v mreži, strelec Sikošek. Ob začetku 52. minute je vendarle Domžalčanom uspelo streti Muro. Ja, dober predložek, to je tisto, o čemer smo govorili. Dober predložek Žiniča. Prvič so se Muraši izvlekli, drugič pač ne. Zanimivo bo videti v počasnem posnetku, kaj se je dogajalo pred vrati Obradovića. Spet veliko igralcev tam v petmetrskem prostoru. Priložnost in gol! Kozar, toda! Ali je bil Kozar celo v prepovedanem položaju, kot kaže ne. Ena proti ena, zdaj se je Domžalam maščevalo. Vse, kar niso storili v prejšnjih minutah, ko so bili večkrat v priložnostih. 80. minuta, žoga je prišla srečno do Kozarja. Poglejmo. Mi smo odigrali eno super tekmo, super disciplinirano. Sicer smo imeli zelo dolgo igralca več, ampak to je pogosto tudi kar zahtevno sploh v situaciji, v kakršni smo bili mi danes. Odlično smo ostali, odlično smo kontrolirali situacijo. Enostavno ena mala nepozornost je pripeljala do tega, da je Mura izenačila. Oni mislim, da niso pogledali na gol preostanek srečanja. Žal, glede na težko situacijo, mislim, da pred tekmo bi bili s točko več kot zadovoljni sploh proti ekipi, kot je Mura. Po tekmi pa mislim, da smo bili boljši in da bi si zaslužili več. Strinjam z kapetanom trditvijo. Zelo pomembno je, da smo bili delovni, da smo bili požrtvovalni in potem smo imeli na koncu tudi, mislim, da prišli zaslužno tega zadetka, kljub temu, da smo večer tekmi igrali z igralcem manj.